V Indoneziji na veliki nagradi Lomboka je Jan Pancar potrdil dobro formo in v razredu MX2 osvojil skupno 8. mesto. Med mladimi slovenskimi motokrosisti na polfinalni dirki Evropskega prvenstva v Italiji v kategoriji EMX65 najvišje Taj Golež, ki je zasedel skupno 2. mesto. V Krškem na dirki Evropskega prvenstva parov v speedwayu z motorji do 250 kubičnih centimetrov Slovenija 6. Na svetovnem prvenstvu v motokrosu za mladince v Romuniji nastopila tudi slovenska reprezentanca. Dobrodošli v AMZS. Ob registraciji in zavarovanju vozila novim in obstoječim članom podarimo 10 evrov. Več na amzs.si. Tudi 11. dirka svetovnega prvenstva v motokrosu je potekala v Indoneziji. Na veliko nagrado Lomboka je Jan Pancar prišel po solidnem rezultatu na dirki v Sumbavi, ki ga je tu želel nadgraditi. V kvalifikacijah je na povsem novi progi Sela Parang osvojil 11. mesto. Nedeljsko prvo vožnjo je začel sila slabo. Padec na štartu in sem potem še mogel ob dva škorne se zapeti, ker se mi pri padcu odpeva. Tudi sem zgubil kar velik sekund, po prvem krogu sem že 30 sekund bil za prvim. Vseeno mu to ni vzelo volje. Zborbeno in nepopustljivo vožnjo je prehiteval tekmece in se prebijal naprej, ter v cilj pripeljal na 10. mestu. Zmagal je Iago Gerc. V drugo vožnjo se je Pancar podal odločen popraviti, kar je zamudil v prvo. Druga vožnja sem se pa tudi bolje zbral, štarto bolje in takoj napadel od začetka. Boljše izhodišče mu je odpiralo pot do pozicij, ki jih sicer zasedajo zgolj tovarniški vozniki. Vozil je na 7. mestu. Boril sem se že za 6. V bistvu v zadnjem krogu sem ga že prehitev, ampak me je v naslednjem ovinku prehitev nazaj. Samo vožnja je bila super, v drugi vožnji. Imel sem, mislim, da 24 sekund zaostanka za prvim, kar je, mislim, da najmanjši zaostanek za prvim v mojem karieri. In mislim, da je to dobra popotnica za naprej. Ciljno črto je prečkal na 7. mestu. Prvi pa je bil znova Iago Gerc, ki je tudi dobil dirko. Pancar je skupno zasedel 8. mesto. V skupnem seštevku točkovanja za svetovno prvenstvo razreda MX2 pa je 10. z 242 točkami. Eno članstvo za vse. Za vse družinske člane in za različna prevozna sredstva. Preverite prednosti in ugodnosti AMZS članstva. Gazzane di Preselje v Italiji je gostil polfinalno dirko Evropskega prvenstva v motokrosu za voznike z motorji s prostornino do 65 kubičnih centimetrov. Med štirimi slovenskimi vozniki se je najbolj izkazal Taj Golež, ki je osvojil skupno 2. mesto. Alex Novak je bil 12., Svit Vižintin 17. in Leo Gajser 19. Vsi štirje so se uvrstili v finale, ki bo 16. julija v Loketu na Češkem. Brezskrbni tudi na pedalih. Pravi prijatelj pomaga tudi kolesarjem. Preverite prednosti in ugodnosti AMZS članstva. Krško je gostilo uvodno od sicer skupno 4 dirk Evropskega prvenstva parov v speedwayu za voznike od 12 do 16 let z motorji s prostornino do 250 kubičnih centimetrov. Organizatorjem, prizadevnim članom Avtomoto društva Krško,
jo je v soboto pošteno zagodlo vreme. Dež je bil tisti, ki je preprečil tekmovanje, ki je bilo zato prestavljeno na nedeljo. Bilo je boljše, da je bila danes, ker je bila staza dosti lepša zaradi dežja včeraj. Včeraj bi bilo dosti težje. Čeprav danes proti koncu se tudi začela že odpirati, je bilo bolj slabo, ampak še vse ne bilo boljše, da danes. Ne vemo, kakšni bi bili pogoji, mogoče bi bili slabi in ne bi mogli tako dirkati, kot danes ne bi bila tako borbena dirka. Slovenske barve so pod vodstvom Gregorja Arnška branili Sven Cerjak, Tilen Bračko in številka 13 Gregor Zorko. Slednji je bil v rezervi. Dirka je bila danes dosti težka, bila je huda konkurenca. V tej ostri mednarodni konkurenci sta Cerjak in Bračko pokazala, da se Slovenija lahko kosa z najboljšimi. Na stezi sta zgledno sodelovala. Potem smo se Svenom zaprla ostale in Zoltan je prišel skozi. Potem je prvo Sven prehitel Zoltana in potem sem še jaz ga po desne strane. Ja, imel sem dobro pozicijo, štarta mi je motor malo umrl, ampak sem pol dobil na ravnini. Smo ga stilno prehitela in ja, to. Predvsem Cerjak je vozil zelo dobro ter pridno nabiral točke. Dirka to par je bilo v redu, no mogoče bi bilo malo boljše, če bi bilo posamezno, bi znal verjetno dlje pridati. Ja, drugače pa bilo super. Cerjakovim devetim je tri točke dodal še Bračko in fanta sta si privozila finale C. Nemška dvojica je bila v njem boljša in Sloveniji je pripadlo končno šesto mesto, kar je lep obet za nadaljevanje. Da se z Svenom čim bolj potrudimo, pa kada je šlo vse v redu skozi, brez kakšnih poškodb in vsega, pa kas važno veseli, pa da nismo razočarani nad našimi rezultati, bomo se potrudili. V zadnji vožnji bila bil prvi, sam sem imel malo probleme z motorjem, tako da ni šlo. Zmagali so prvi favoriti Poljaki. V finalu A sta bila Maksimilijan Pavelčak in Kacper Manija, boljša od danske naveze Mikkel Andersen, Patrik Kruse. Yesterday was literally raining so much that they cancelled the competition, but yeah, we managed to race today. We managed to win, so I'm very happy about it. Na tretjem mestu na zmagovalnem odru sta stala Šveda Rasmus Karlsson in Dante Johansson, ki sta v finalu B ugnala latvijsko-finski dvojec Damir Filimonov, Otto Rak. Slovenska mladinska reprezentanca pod vodstvom selektorja Saša Kraglja je nastopila na mladinskem svetovnem prvenstvu v motokrosu v Romuniji. V Bukarešti je bil v razredu do 65 kubičnih centimetrov najboljši Taj Golež, ki je v drugi vožnji zasedel osmo mesto. Skupno pa je bil enajsti. Alex Novak tokrat ni imel svojega dne in je zasedel skupno 31. mesto. Naslov svetovnega prvaka je osvojil Latvijec Patriks Cirulis. V razredu do 85 kubičnih centimetrov sta Valslavec in Taj Vidovič obstala v kvalifikacijah. Žal je bila ostra mednarodna konkurenca za njo premočan zalogaj. Naslov svetovnega prvaka si je privozil Nizozemec Dani Heiting. V razredu do 125 kubičnih centimetrov smo imeli kar pet voznikov. Miha Vrh in Lukas Osek se skozi kvalifikacije žal nista prebila do finalnih voženj, v katerih so vozili Žan Oven, Jaka Peklaj in Gal Geršak. Slednji je dobil priložnost za dokazovanje v drugi vožnji, v kateri je zamenjal poškodovanega Peklaja. Oven je na koncu skupno zasedel 32. mesto, Geršak je bil mesto za njim. Na 41. pa je pristal Peklaj. Svetovni prvak je postal Francoz Mathis Vallon. V konkurenci 38 držav je moštveni naslov mladinskega svetovnega prvaka odšel v Italijo. Slovenija pa je zasedla 17. mesto.
V nedeljo 16. julija bo v AMZS Centru varne vožnje na Vranskem na sporedu tretja dirka sezone državnega prvenstva Slovenije v kartingu. Prav tako v nedeljo 16. julija se bodo na dirkališču Pannonia Ring na Madžarskem za točke državnega prvenstva merili cestno-hitrostni motociklisti.